vem, da doskrat rečeva, da imava danes na tisto neki drugačenga, ampak glejte no, danes imava res na tisto neki drugačenga. Nikjer mene barve, pa nikjer, ka ni serijsku. Ok, tule za mana je neke vrste Jeep Wrangler Rubicon, ampak težko bi rekla, da je pršil tako en čisto varne. Zdaj, mi dva definitivno nisva kakšna off-road eksperta, ampak se bova pa potrudila, da tukaj pokaževa vsaj par tistih glavnih značilnosti, ki ga razlikujejo od navadenga. Prva stvar, sigurno tele ogromne pneumatike, ki so narejene za to, da grabijo teren in to tak teren, ki je spolzek, ki je kamnit, ne pa asfalt. Potem pa tukaj se kar konkretno opaz, da je tale Rubicon zelo dobro dvignen od tal. To pa zato, ker so tukaj tudi aftermarket vzmeti in to vzmetenje je tudi nastavljivo po višini, po trdoti, pa boh ve, kaj vse se da še nastavlja tukaj, da gre ta še lažje po brezpotih. Pa če rima tukaj noter okolotek pa gledat, vidimo, da je to res nekaj posebenega. Kakor vem, ima tri nastavljive programe, se pravi mehk pa trtist, se pravi prva pa tretja stopna, druga omesna, imaš pa še tako mikrostikalo, ko nastavlja še neke hude detalje, ki pač mi dva jih napoznava, ampak vevo, da naredi razliko. Zdaj, mogoče vas tale reč na nekaj spominja in tu je snorkel, karice se pa taplet na morje. Deluje v bistvu po istemu principu, se pravi, da lahko tale Wrangler zapelje tudi, ki še nema bolj globlje ode, pa da pač lažje diha. Na sprednjem delu zgleda pa precej tak navaden, oziroma, če lahko rečemo za to navaden. Tukaj imamo LED luči, ki so, se mi zdi, da mal nadgradnja standardnih in pa tukaj v sprednjem odbijaču, oziroma v tele sprednji steni, se skriva tudi škripec, tako da se lahko potegnete ven iz kakšnega blata ali pa kakšno drugo zadevo potegnete ven iz blata. Pa prav Wranglerju se mi všič taki detalji, ki ga naredili ima bolj old school, da je tako bolj mehansko, neki ekstra. A najdemo jih tudi na stranskem profilu. To so pa tele zatiči vrat, ki niso skriti noter, ampak so tukaj vidni in je res kar ekstra. Pa tudi sama vrata se odpirajo tako malo bolj mehansko. Pa še le, kaj pa gledaš iz strani, vidiš, kako je ta avto res dvignen, pa visok, pa velik, pa vse. Pa še ena stvar, tam spode ima še taka aluminijasta stopnica oziroma kar leto čez cela stranica, tako da je res... Res, ta avto je ekstra. Na zadnjem delu pa, če lahko rečem, kar taka malo bolj klasika. Ena ogromna rezervna guma, pa laser lampa, pa parkirna kamera, ki v bistvu rabite zaradi tega, da vi ne podrete česa, pa tukaj spodi. Tukaj spodi je pa še en škripec, tako da v bistvu lahko vlečete spredi in zadi. Pa tukaj za mana je še ogromen zadnji diferencial, pa lih takrat spredi ima tudi zadej nastavljivo vzmetenje z dvojnim rezervoarjem. Pa nekaj posebenega so tale prtlažna vrata, ki se odpirajo v dveh delih, najprej samo tale spoden, potem pa še steklo na vrhu. In tukaj zadi so opazila ena zanimivo zadevca, tole je kompresor, tako da lahko po offroad vožnji napumpate gume nazaj za asfaltno uporabo. Zdaj pa mene že pošten prsti srbijo, kako se tale zadeva kaj pele. Sicer ne bo plezala mida po kakšnih skalah, zato ker prvič to ni najna avto, drugič pa po moje tudi nisva pripravljena na to, ampak tle zuni zebe veliko bolj, kakor zgleda na temle videu, tako da, a greva? Jaz pilim. V redu. Že prej, ko so se lih malo vazile, so opazili, da je pač tale stvar res taka mehka. Na hitr bi jaz rekel, da je kakšna taka ladica, ki se malo ziba. Zdaj so bila ful namajna kakšnih malo bolj športnih, dinamičnih, trdih avto, ki se pač držijo in ko držijo ciste. To je čist kontra. To je čist kontra in na asfaltu v bistvu rabeš kar ene par kilometrov, da se prevadaš na to, da se pač zadeva zible, da v ovinek ne moreš pripeljati zelo hiter, čeprav... Ali pa sem mi dva ne upal. No, sej, lahko pa potem rečejo, po parih kilometrih, ki sva pa pač osvojila tole zadevo, te pa manj strah, pa vidiš v bistvu, znaš tudi predvidevati, kako se bo avto odzival, ampak seveda, ta avto ni namenjen za to, da se vi preganjate z njim po ovinkih po asfaltu, ampak po makadamu. Je dizelski pohonski agregat, v prvotnem smislu oziroma, kak bi rekel temu, po defaultu ima zadnji pohon. Tako je, pa pa seveda z prenosom tukaj tudi štirkolesni pogon in pa tudi low prestavo, se pravi tisto za premagovanje kakšnih ovir, klancov in podobnih stvari, tako da imate na voljo malo več navora v prvi prestavi. Pa takmo avto, avtomatski menjalnik res paše. Ja, zelo. Sama kabina me je presenetila, ker je v bistvu kar precej prostorna, kakor je v osnovi mehna. Tukaj na tem delu praktično ogromno teh robustnih materialov, ki so malo bolj odporni na praske, pa
čist zares se tudi tale streha da odstraniti in pa tudi zadnji del od prtlažnika, tako da imate v bistvu lahko enega tazga zanimivega kabrioleta. Ampak midva tega ne bova danes delala, zato ker ga ne znava pol sestaviti nazaj, tako da bomo ostali kar takole, pa še mrzlo je predvsej. Ampak kaj si predstavljate, ne? Če ste kdaj gledali kakšne filme, take ameriške, ki pač daje streha dol, pa je pač žur, totalen žur je. Ja, se pravi safari auto. Zdaj, tukaj na tej osrednji konzoli seveda pričakovano nobenega touch screena, nobenih takih posebnih stvari, analogni gumbi, klimoma, grevanjema, to je pa v bistvu vse, kar rabite v takem avtu. No, pa tudi radioma, ampak čist zares, midva ga ne bova zdaj uporabljala. Ampak takmo avtu tu paša, da čim bolj old school, čim manj kakšnih digitalnih zaslonov, tako da je res hudo. Se jaz vem, da na kameri to ne zgleda kot nek uspon, ampak verjemte mi, tudi za peš tukaj težko gor prideš. Jaz moram priznati, da se nisem nikoli spogledal iz ideja, da bi imel pač nekaj taha pri sebi, oziroma da bi se to dejansko lastil. Moram pa priznati, da kad kiš na vikend igračka, ali pa da bi si haki rental, to je pa že druga stvar. To je bila pa huda fora, ja. Pa lepo nosilce na streho, šotor, pa lahko greš malo v safari kampirati. Ampak, pustimo zdaj to, vozne lastnosti na asfaltu, tako kot sva že prej rekla, je to zgodba zase, ampak ko se ga pa res navadiš, je pa zadeva malo bolj preprosta, pa men je predvsem všeč ta občutek, ki si noter, ki si tako visok nad vsem ostalim, to je praktično sedalna višina, po moje kar višja, kot kar v kombiju, a ne? Bi znala biti, ali pa tam, približno. Ja, pa tale ogromen pokrov pred sabo, ki ga imaš. Res mi je všeč, ker je precej pregledan, čeprav je taka mala škatelca to vse skupaj. Občutek je, kot da si v kakšnem kamionu. Ne vem, tak občutek. Ja, meni se tudi zdi tako. Kole, tle, ko sva ga prevzela, ga tudi puščava in zaključujeva današen vlog. Zdaj, če še niste pa runt ali bila so pri avtovleki in popravili štucin, ima je, kot ste že razbrali avtovleka in popravila se prav avtovleka, da je tam lep nabor kamiončkov, kateri še iz vsake zahate. Popravila, servis, kleparija ali čarstvo, avtopralnica, hramba vozil, hramba pneumatik, pač ni da ni. Ni da ni, vse. Tako da, dajmo, če še niste subscribali, hitar un gumbek spodaj, pa se vidimo v naslednjem. Pa gledajte še nekaj na Facebook. Vidva si tega nisva upala, ampak zdaj vidite, kot avto zmore.